Spoštovane svetovalke, spoštovani svetovalci, spoštovani gostje. Moja naloga je, da vam na nek način predstavim orodje, ki smo ga naredili v okviru raziskovalnega projekta, ki ga je enega delovnega sklopa znotraj raziskovalnega projekta Razvoj celovitega modela kmetijskih gospodarstev in povezanih podatkovnih zbirk za podporo pri odločanju v slovenskem kmetijstvu. V okviru tega projekta smo sodelovali Kmetijski inštitut, Biotehnična fakulteta in Kmetijsko-gozdarska zbornica z Zavodom v Murski Soboti, Zavodom v Kranju in v Kmetijsko uprava zbornice. V okviru projekta smo analizirali strojne krožke, o katerih smo se danes že več pogovarjali ali pa večkrat bilo omenjeno, in dejansko smo primerjali krožke, kako delujejo v tujini in kako delujejo krožki pri nas, in to je bil tisto tudi izhodišče tega projekta, in smo ugotovili, da krožki pri nas ne bazirajo toliko na empiričnih podatkih v teh kmetijah, ampak bazirajo ne v nekih sistematičnem pristopu, ampak mogoče posamezni ekonomski parametri se obravnavajo, ne pa kot celota. In to je tudi bil izziv našega tega projekta, da skušamo narediti empirično orodje ali pa model za uporabo v krožku. Tega problema smo se lotili tako, da smo si zastavili organizacijo dveh delavnic. Na prvi delavnici se zbirajo podatki o kmetiji, na drugi delavnici pa se razpravlja o teh podatkih. V ta namen smo naredili dve testni delavnici ali dve testni skupini v Prekmurju in na Gorenjskem, in na katerem smo tudi to testirali, kako ti podatke lahko med seboj primerjamo in kako to uporabljamo pri razgovoru z kmeti. Na osnovi vsega tega razmišljanja in tega dela smo naredili sistem SESAM, ki prikazuje celotni pristop k temu delu. Dejansko ne govorimo o celotnem organizaciji krožka, ampak o dveh delavnicah znotraj tega krožka. Izhajali smo iz tega, da uporabljamo obstoječe vire, da ne iščemo neke nove baze ali da ne zahtevamo od kmetij neke nove evidence, ampak skušamo uporabiti vse podatke, ki so na voljo pri nas o kmetijah, in te podatke uporabljamo. Če kateri podatkov ne najdemo oziroma ne dobimo, potem skušamo te informacije dobiti od kmetov oziroma tudi možnih drugih virov, ki so dostopni. Končni rezultat tega dela je, ali pa ekonomski rezultat te primerjave je pokritje na nivoju kmetije, toliko da smo za proizvodnjo mleka, kot je primer, ko smo mi delali. Definirali smo tudi izbor kazalnikov, ki so osnova za primerjavo podatkov med kmetijami. Model je narejen v Excelu, to pomeni tudi najbolj razširjen in največ ljudi ga uporablja. Hoteli smo pa tudi vse podatke, ki jih vnašamo, da jih preveri kmet sam. To pomeni, da ne govorimo o nekih podatkih, ki so splošni, ampak tudi, da kmet sam preveri te podatke, tako da on verjame tem podatkom, da ne govori, da je to neki čudni podatki, on ima možnost vsaki podatek, da ga popravi oziroma spremeni. In celotni sistem smo nastavili tako, da ga je možno primerjati med kmetijami, eno kmetijo z drugo. No, to je celotni sistem. Izhodišče tega sistema so Excel datoteke, ki sta na taki sistem. Na prvem krožku se vnašajo podatki v prvo datoteko, osnovno datoteko, kjer se zbirajo podatki o kmetiji. Potem zato se naredi za vsako leto posebej, to pomeni za leto 2015, v testnih krožkih smo delali za leto 2015 in leto 2016, in za vsako kmetijo, za vsako datoteka je za eno leto. Ko te krožke naredimo ali ko zaključimo prvo delavnico, potem se ti podatki vse povežejo v datoteko, kjer se obdelujejo podatki. To pomeni, da v tej datoteki se vsi podatki povežejo in potem tam to omogoča za izvedbo druge delavnice, kjer se dela razprava o teh podatkih. No, kako se pripravljam na te krožke? Izbira kmetije, zelo pomembna.
Mi smo ustanavljali na novo krožke, oziroma ustanavljali smo skupino, kjer smo se pogovarjali o teh podatkih, da smo izvedli te dve delavnice. Nismo govorili o celotnem krožku, ampak o teh dveh delavnicah. Če zdaj govorimo, kako naprej, je smiselno, da se izhaja iz obstoječih krožkov, pač za to panogo, za področje mleka, vendar nastanejo problemi, da mogoče katere kmetije, ki so sedaj se želijo vključiti v krožek, pozneje ne bodo hotele, ker dejansko se pogovarjamo o njihovih podatkih. Tako da tu bo potrebno razmisliti, kako te krožke organizirati ali kako te empirične delavnice vključiti v obstoječe krožke. Pomembno je, da v skupini sodelujejo podobno usmerjene kmetije, velikost je pomembna, interes. Pomembno je tudi, kakšne evidence imajo. Zaželjeno v okviru teh delavnic, ko smo jih mi delali, da je v sistemu FAD1. Če ni v sistemu FAD1, je možno tudi z davčno knjigovodstvo, ampak kak ni v sistemu FAD1, zahteva neka dodatne evidence. In zahteva je, da so te kmetije vključene v kontrolo mlečnosti. Ko enkrat najdemo te kmetije, ali pa se z njimi dogovorimo, da hočejo sodelovati, potem skušam iz teh baz, katere so vključene, pridobiti informacije. To je glavno obdelava FAD1 knjigovodstva, sumarnik pri portalu Goveda, in skušamo te podatke malo preveriti, če so dobre. Tukaj smo prvič prišli, ko smo te podatke med sabo primerjaš, ne vem, FAD1 knjigovodstvo pa portal Govedo, pa vidiš, da se številke ne ujemajo. To pomeni, prvi smo prišli do tega, da smo različne baze začeli povezovati. Res je, da so ene baze bazirajo na drugem obdobju kot druga baza, ampak vseeno neki podatki bi mogli biti podobni, pa niso. To pomeni, da skušamo, preden pride to do razprave v nekem krožku, da skušamo tiste napake, ki so ali slučajno pri vnašanju ali pa kjerkoli, da skušamo te napake ali ugotoviti, zakaj so, oziroma jih popraviti. Nekoliko težje je bilo pri kmetijah, ki niso bile vključene v FAD1. Tam smo morali vzeti davčno knjigovodstvo, ki po eni strani, če kmetije tudi uporabljajo 7-kontni plan, ni nujno, da niso vsi podatki na enake, podobni podatki kot pri FAD1 knjigovodstvu. Prihodki ali pa stroški vrednostno so, ni pa količinskih podatkov in te količinske podatke je potrebno dodatno dobiti. No in tu se nam zdelo, da ta logično preverjanje, da je tisto, ki pač da, če lahko ugotovite, da je slučajno kakšna napaka, mogoče v prihodnosti, če bodo vse ti podatki vse dodelani, preverjeni, mogoče tega ne bo treba, ampak v tej fazi se nam zdelo pomembno, da kmetje, ko vidijo te podatke, da se ne začudijo, ko dostikrat dobijo domov obdelavo, pa jih sploh ne pogledajo. Tu pa se dejansko začnemo pogovarjati o teh podatkih. No, kakšna je priprava na izvedbo te delavnice? Vsekakor neko obdobje treba definirati in najboljše obdobje je februar-marec. Februar-marec, takrat že lahko dobimo podatke za prejšnjo leto. Vendar, kot veste, obdelave za FAD1, nekatere za obveznike so še konec marca, za vzorčnike so konec leta. To pomeni, da se je potrebno z pisarnami dogovoriti, da se te obdelave nekoliko naredijo naprej. Mogoče bi lahko tudi predstavili te delavnice za pozneje, ampak problem nastane, ker potem kmetje začnejo na njivah delati in nimajo časa več za te delavnice. Zato se nam zdi, da pač mi, ko delamo to, da vseeno imamo možnost, da lahko prosimo v pisarne, da se ti podatki prej obdelajo in da potem imamo to možnost, da še imajo kmetje čas pa mir, da lahko delajo, se udeležijo teh delavnic. Med prvo pa drugo delavnico je stvar, nekaj dni treba imeti pauze, da lahko te podatke obdelamo. Mi smo rekli 1 do 7 dni in v tem času je bolj hočemo podatke obdelati, več časa rabimo, oziroma moramo ta čas si predvideti. No, oprema, rabimo računalniško učilnico ali pa prostor z računalniki, vsaka kmetija mora imeti svoj računalnik. Pomembno je tudi, da treba določiti moderatora in pomočnike. Dejansko ni zadosti eden, treba pomagati moderatorju
pri tem delu in vsekakor je dobro, da se tu kombinira znanje ekonomike in tehnologije. To pomeni, da je neki živinorejec poleg pa nekaj iz ekonomike. Dejansko cel čas se mešajo podatki med ekonomiko in tehnologijo. Vsak udeleženec te prve delavnice dobi pred sabo natisnjene dokumente o svoji kmetiji, sprintane, ker lahko bi te podatke mi prenesli elektronsko pa vnesli noter v model, ampak smo rekli, da tega nočemo, da hočemo, da kmetje sami vnašajo te podatke, da sami iščejo iz teh tabel, so jih običajno, ki jih dobijo tudi domov, ne vem, koliko jih pogledajo ali ne, nekateri bolj, nekateri manj, ampak tu se mi zdi pomembno, da oni sami to iščejo in da jih s tem tudi prisilimo, da začnejo te podatke uporabljati. In vsak dobi inštaliran program ali programček ali datoteko na računalniku. Potek prve delavnice je taki, da se pač predstavi način dela, predstavi se podatkovne vire, vseeno da tisto, zakaj so kateri viri ali pa kateri kmetije največ, naprimer Faden knjigovodstvo, kje se dajo kakšni podatki najti, pač portal Govedo, sumarni, kje je, ampak da se nekaj to predstavijo, potem se pa vodeno izpolnjujejo podatki o kmetijah. To pomeni, da se prvo razloži, kateri podatek mora vnesti, se ta podatek in potem začnejo kmetje iskati te podatke po svojih listih. Poleg jim pa pomaga moderator, pa tudi ti pomočniki, ki pomagajo posameznikom, da če se kateri ne obvlada toliko računalnika, če ne ve, kak določen podatek oceniti, da ga sprašuje, da se predebatirajo, dejansko kmetje rabijo pomoč pri tem, da lažje to gre skozi. In tako se celotni vnos podatkov nadaljuje, da se na koncu izberejo podatki vse o mlečni proizvodnji, pač v tem primeru o mlečni proizvodnji, o kmetiji, dobijo se podatki o tej kmetiji, pa tudi se dobi že kalkulacija proizvodnje mleka na kmetiji. Zdaj mi, ko smo naenkrat delali 2 leti, se lahko za 2 leti dela, to pomeni, že dobiš primerjavo med enim pa drugim letom. Delavnice bi trajalo okrog 4 ure, vse skupaj, da smo te podatke zbrali. Priprava na drugo delavnico poteka, tehnično se ti podatki, vsaka datoteka, ki jo kmetija vnašala za 1 leto, se potem poveže v povezovalno datoteko, kjer so te podatki obdelane. In ko enkrat to povežemo, so že narejene standardne obdelave. Dejansko, tehnično je to povezavo potrebno narediti, tu je pač svetovalec, ali tisti, ki bo to delal, mora nekaj znanja o Excelu imeti, da lahko to poveže. Ko je pa enkrat povezano, pa je to dejansko se to avtomatsko dela naprej. Spet preden gremo to povezovati, je potrebno določene te vnosne datoteke logično preveriti. Če ugotovimo, da je kakšna vejica narobe napisano, pa potem formule ne pišejo naprej, pač na nek način, če je kakšna nelogična ali pa kakšna formula, ki je zbrisana na nepravem mestu napisana, pač neke take stvari vseeno treba logično preverjati, ker pride do lapsusov in je škoda, da se potem to obdeluje na osnovi napačnih podatkov. No, ko imamo to povezavo narejeno, sem že rekel, da je avtomatska ta obdelava podatkov že tudi narejena. Naredili smo 4 standardne primerjave, ki jih pač lahko uporabljamo ali pa ne, odvisno od tistega moderatorja, ki se odloči v okviru krožka. Ena primerjava podatkov ene kmetije med leti, potem je primerjava podatkov 25% slabših kmetij z 25% boljših kmetij, potem medsebojna primerjava kazalnikov vseh kmetij v skupini in tudi na koncu ta primerjava, ki se mi zdela pač najboljša ali pa tudi najboljši učinek je bil, primerjava podatkov posamezne kmetije s povprečjem skupine. Dejansko model omogoča, da ti lahko bi tudi katerokoli kmetijo med sabo primerjal ali pa katerokoli kmetijo primerjal z nekim povprečjem. To ti omogoča pač svobodo, da lahko, ko to analiziraš, da lahko to na enostaven način, številko noter napišeš, pa se ti druga kmetija primerja, pa grafično se prikaže, tako da ti omogoča neko svobodo pri kreiranju druge delavnice. No, lahko se odloči za tudi kakšne dodatne analize, vendar to je pač tudi pozneje odvisno od moderatorja.
Izvedba druge delavnice, tukaj smo zbrali, da ta delavnica naj bo nekje na kmetiji, nekem bolj svobodnem ali pa take bolj sproščenem okolju, da se kmetje dosti bolj sprostijo. Vsaka kmetija dobi pred sabo, ima natisnjene podatke o svoji kmetiji in primerjavo s povprečjem 25% boljši. To pomeni, vsaka kmetija ima pred sabo te podatke, toliko, da so vsi podatki so v šifrah, mislim šifra kmetije, šifre gor, toliko, da kmetija pa ve, katero šifro ona ima. Čeprav v nekem razgovoru, ko se pogovarjaš, večina kmetij potem ugotovi tudi, katera je druga. Ampak zlasti tu na Gorenjskem, ko smo to delali, do tega ni bil problem, ker se niso sekirali zaradi tega, če tudi drugi vidijo te podatke, njihove podatke. No, potek delavnice, prvo se predstavi skupni rezultati, se predstavijo, potem pač različne primerjave skupne, potem so individualne primerjave, dejansko smo šli z tem, da smo na koncu, vsaka kmetija je primerjala, smo dali na folijo ali pa to na predstavitev podatke kmetije in povprečja skupine in so tudi sami komentirali, potem so svetovalci komentirali, pa drugi kmetje komentirali, dejansko, da smo spodbudili, da se pride do tega pogovora, o razpravi o teh podatkih in tu se nam je zdelo najboljši učinek, da ni to neko predstavitev, predavanje o tem, ampak da začnejo kmetje sami med sabo razpravljati, mi jih samo nekako usmerjamo in skušamo, da gre to v pravi smeri voditi te delavnice. Gremo pogledati nekaj teh primerjav, ki so, zdaj tu je toliko številk, da boste težko boste videli, naprimer, če gremo, pač to je primerjava 25 celotne skupine na Gorenjskem, 25% slabših, pa 25% boljših. In če tu spodaj pogledamo, vidim, kakšna razlika je v pokritju, tem korigiranem pokritju, da vidimo, da je okrog 700 evrov ena kmetija več zasluži, ali pa ena skupina več zasluži kot druga. In to je tisti argument, ko se začnemo pogovarjati s kmetom, gledajte, cenovno imamo iste pogoje, naravno, v večini primerov tudi podobne pogoje, toliko, da eden lahko živi od tega, eden pa ne more živeti od tega. In to je tisti element, ko začnejo kmetje bolj resno gledati, začnejo verjeti temu, da je pač odvisno od njih samih ali pa od cele ekipe, ki dela, kakšne rezultate bodo imeli. To pomeni, enim ostane 800 evrov od mlečne proizvodnje, lahko živijo od tega, eni pa ne morejo od tega živeti. Dejansko nimajo plačanega dela, pa ne amortizacije. No, potem je primerjava vseh kmetij naenkrat, tu je prikazano na različne načine. Dejansko mi smo delali orodje, da se lahko tisti moderator odloči na kakorkoli način, da čim več metod, da lahko to prikažeš. In se bo vsak sam odločil, kaj bo vzel, pa kaj ne bo vzel. Tu je spet na drugi način to prikazano. Naprimer, zgoraj kmetije so sortirane po tem korigiranem pokritju. Spet vidimo, ena dobi 27 evrov tega pokritja, druga pa 800 evrov tega pokritja. Spet ta razlika. Ampak pozneje še vidimo tisto, kar je zeleno, je dobro, kaj je rdeče, je slabo. In tudi vidite, ena kmetija je v enem dobra, v drugem pa slaba. Mogoče ko so ekstremi, so v večini vse dobro, pa večina vse slabo, tisto, kar je najslabša. Ampak mes pa vidimo, da ena je v dobro, ima dober prihodek ali pa dobro mlečnost, ima pa visoke stroške. Tako da tu lahko potem razvijamo razno razpravo ali pa izpodbujamo v neki razgovor. No, tu so tudi podatki, spet tretji način prikazovanja, primerjava podatkov kmetije, točno te G11 med leti. Vidimo, da tudi spet, kaj se je dogajalo na eni kmetiji, kaj je v enem pa drugem letu se dogajalo. In glih ta kmetija je zanimiva, da spodaj vidimo, da je 2015, da je imela relativno podobno pokritje med enim pa drugim letom, ampak če se spomnimo prej, da je 2016 bila kriza mlečna in je bila odkupna cena, enkrat je bila 0,26 centov, v prejšnjem letu je pa 30 centov bila. In to pomeni, da je kmetija uspela kljub krizi ohraniti dohodek. To je pa tudi, ko začneš, vse tukaj smo glih videli, ene kmetije so imele veliko krizo, ta kmetija, pač tako rečemo, sploh ni imela velike krize, ampak je uspela. Povečala je mlečno za 1000 evrov ali za 1000 litrov, to je nekje našla rezerve, nekje, ampak našla jih je.
S tem je bilo povezano, da je pač ima več stroškov krme, kupljene krme, predvsem je to poudarilo, ampak uspelo je ekonomiko ohraniti, mogoče ni uspelo izboljšati, ampak je uspelo ohraniti. To pomeni, da so kmetije tudi na nek način reagirale na situacijo, politično situacijo ali pa ekonomsko situacijo pri proizvodnji mleka, so na svoj način reagirale. Toliko, da je razlika, ene so boljše, ene pa slabše. No, tukaj še imamo primerjavo ene kmetije z povprečjem boljših kmetij in tu vidimo tudi, kot ste že videli, na vsak način je tudi tukaj primerjava pač za eno leto, pa za drugo leto, z primerjavo skupino in vidimo tisto, kar je rdeče, je slabše od skupine, kar je pa zeleno, je pa boljše. Tudi lahko je v levo ali desno, oboje se uporablja, lahko je pač zmanjšano ali pa večje, ampak s tem barvo smo definirali, kaj je dobro, pa kaj je slabo. Pri nekaterih mejah je to težko, ampak v večji meri smo to na nek način definirali, da že tudi vizualno vidiš, da kateri podatki se kako uporabljajo, kateri so boljši ali pa kateri so slabši. Zanimivo, no, vse vidimo tudi na koncu, ta kmetija je v obeh letih, ki je zbrana G7, zbrana je za 200 evrov manjše pokritje imela od povprečja teh boljših skupin, teh 25% boljših kmetij. No, zdaj, kot zanimivost bi poudaril podatek, ki ni tak, zaenkrat, mogoče ga niti ne bi tako pomembno, ni tako pomemben, ne, veterinarski stroški za rejo krav, ampak ko smo se začeli pogovarjati o teh podatkih, pa vidimo, to je 50 evrov strošek, to v neki gospodarnosti kmetije ne pomeni tak močen podatek. Ne? Ampak ko smo rekli to, ja, kaj pa ste tu delali, zakaj pa imate toliko več stroškov, veterinarskih stroškov? Te pa začne kmet razlagati, ja, imeli so malo selekcijo ali nekaj z boleznimi probleme, pa to, in je začel sam od sebe, mi smo samo zaznali, da je mogoče kaj narobe. On je pa že začel sam svoj problem razlagati. To dejansko ga spodbudiš, da pride do tega, da začne razpravljati, da se pogovarjati začneš. On je razlagal, ja, imel te probleme. Potem je drugi kmet, ja, jaz sem ta problem tak pa tak rešil. Jaz sem tu samo zaznal, da je neka razlika, ne da je to tako pomembno. Ne, mogoče v prehrani pa to, v krmi so večje razlike ali pa mlečnost je večja, ampak to je, ne vem, ni tako pomembno, ampak z tem pogovorom pa razpravo pa prideš do nekih pravih rezultatov. In to se nam zdelo tisto pravo ali pa tisto, da se da na taki način priti do dobrih rezultatov. Zdaj, če rečem za zaključek, ta sistem SEZAM, ki smo ga naredili, to je pač svetovanje na osnovi empiričnih podatkov, je novi pristop svetovalnega dela. Vseeno je za to treba neki novi pristop. Prepričani smo, da je to prava pot, so izkušnje iz tujine in tudi izkušnje iz naših delavnic, ko smo naredili. Rekli smo tudi, da je FADN knjigovodstvo dobra osnova za delo panožnih krožkih. Treba je kaj dopolniti, dograditi, ampak je dobra osnova, na osnovi katerega se da delati. Sistem delavnic razvitega orodja je dobra osnova za organiziranje analitičnih panožnih krožkov. Mi smo rekli tem analitični panožni krožki, ker dejansko da uporabljam te empirične podatke in da je ta sistem dobra osnova za razpravo med moderatorjem, kmeti med sabo, svetovalci. In smo prepričani, da to orodje je razvito v taki meri, da se lahko uporablja za širše organiziranje analitičnih panožnih krožkov v Sloveniji. Vsekakor je potrebno še dodatno delo, bo še ga dosti. Potrebno je delati na teh testnih krožkih, ki smo jih mi naredili. Potrebno je organizirati nove krožke. Tu je dilema, ni nujno, da so to nove, lahko so obstoječe, vendar problem bo tisti nastal, koliko, če bo cela skupina hotela iti v to empirično obdelavo njihovih podatkov, to je pač stvar odločitve, na kakšen način se to naredi, ali se to podskupina naredi, ali se pa grejo res na novo ustanavljati te krožke. Potrebno je izboljšati podatke, nekatere podatke so mi morali posebej zaprositi na Kmetijski inštitut, nekatere pač tudi za obdelavo FADN podatkov, vendar smo to na nek način rešili. Če bo se to razširilo, bo treba to nekako avtomatizirati. Razmišljali smo tudi o nadgradnji tega orodja, vsekakor da pride v oblaki, da ni taka odvisnost od tega, da poznavanje Excela.
pa tudi širitev tega sistema na druge panoge ali pa sektorje, kjer so tudi že nekaj krožkov, kjer krožki delujejo, ampak tudi dejansko treba cele kazalnike in tudi sistem prilagoditi tem krožkom. In na koncu smo prepričani, da so potrebne neke spremembe tudi v organiziranosti krožkov v okviru kmetijske svetovalne službe. Organizacija krožkov za upoštevanje empiričnih podatkov zahteva dodatno znanje, pristop k delu, aktivnosti svetovalcev in smatram tudi nagraditev organiziranosti. Predlagam novi pristop, da se tisti, ki se ukvarjajo z panožnimi krožki, da se ukvarjajo samo z tem, nič drugega, da je to specializacija v to področje, da se organizira skupina, ki bo na nivoju celotne zbornice, da bo to povezala te svetovalce in da se kar precej dela na tem, na izobraževanju, na vodenju, treniranju svetovalcev za delo v krožkih. Vsekakor je pa na koncu tudi potrebno s tem povezati financiranje in organiziranost kmetijske svetovalne službe. Hvala lepa.